kolekcija Pomlad poletje 2014 se je inspirirala recimo z enimi takimi prvimi poletnimi jutri. Ne? Raziskovali smo, kako se ta dan prebuja, kako vstaja, kako se iz megle ratuje dan. Ne? In te, bom rekla, eno tako, iskali smo eno tako motivacijo. Zato se kolekcija imenuje Lahkotnost prebujanja. Kaj je tisto, kar nas žene, da vstanemo? Kaj je tisto, kar nas motivira? Kaj je tista naša skodelica kave, ki jo potrebujemo? Ne? Kolekcija se ozira bolj po lahkotnih krojih, ležernih, po materialih, ki plapolajo, ki nimajo nobene teže. Ne? Zjutraj smo brez bremena, lahkotni, radostni, z veseljem gremo v nov dan. In to skuša kolekcija nekako odražati tudi s svojimi modeli, svojimi oblikami. Malo smo v bistvu tudi se naslonili na te prve barve, ki so, niso žive, so rahlo v poltonih, zasenčene. Ne? To je tisto, kar še barve niso v vsem svojem sijaju, ampak vemo, da bojo. No? To v bistvu ne taki podtoni, ki se potem prelivajo skozi kolekcijo do, v bistvu, do nekih takih zelo močnih barv, ki jih potem tudi srečamo poleti. Večina materialov so v bistvu naravni, ne? Večinoma so to svile, mehki žoržeti, muslini. Vsi imajo pa eno tako drobno strukturo, ker vedno iščemo nek tak zgodbo v zgodbi. Ena taka sprememba, ki smo se letos odločili, da jo naredimo, je to, da smo se vrnili nazaj k klasičnemu sitotisku. Do sedaj smo skozi kolekcije razvijali digitalni tisk, fotografije, ki smo jih sami razvijali. Leto smo v sodelovanju z akademsko slikarko Matejo Korbar razvili ilustracije, stripovske podobe žensk, ki smo jih potem s klasičnim sitotiskom aplicirali na model. Proti vtež lahkotni kolekciji bo porcelanast nakit podjetja Catbriur, ki mislim, da bo zelo lepo naredil eno tako skladje, eno ravnotežje med lahkotnostjo pa med nekim konkretnim kosom, ki ga lahko ženska da nase.